Če bi me kdo vprašal, kako hočem živeti svoje življenje, bi rekel najprej tako, da sprejmem dar, ki mi je bil dan, in sicer, da sem Božji otrok. Pol pa iz tega izhaja, da imam neskončno veliko v sebi in da hočem biti ta, ki drugim pomaga iskati zaklad. Tako kar na današnji praznik Don Bosca, ki je mladim pomagal, da so odkrili svoje talente in tudi kako jih lahko izpolnijo.